Predstavljamo vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2017, za 132 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, brez znaka korozije. Prima zadaj levo, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prav tako na desni, vzmet ter blažilnik, vse odlično hranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani. Brez poškodb in brez prask, vse odlično hranjeno. Spredaj levo roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse v odličnem stanju. Prav tako na desni roka, manšeta, končniki ter zmetenje, vse odlično hranjeno. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Sprednji odbijač je brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Platišče spredaj, levo, ima nekaj manjših praskic, nič hujšega. Pneumatika letnik 2022 z 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je brez poškodb in brez prask. Platišče zadaj, levo, je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 z 6 mm profila. Zadnji odbijač je brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Platišče zadaj desno je brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, še s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan, v odličnem stanju. Platišče spredaj desno je brez prask in brez poškodb, pneumatika letnik 2022, z 6 mm profila.